tem, kar se spušča. Zato temu, ki to razlagajo, odgovarjam, dosta me več gospodarstvo od mene, med vsemi konkurenti, pa nočem biti podcenjevan do drugih, ampak enostavno ljudje so ocenjevali naše stanje, bilo tudi moje. In funkcije. Še eno vprašanje, ki vam danes na vršinu, ki zastavlja koalicija, torej jo že vidite, smo se govorili. Še nekaj, ko ste uspešali, torej funkcijo ljubljanskega župana. Ta postalo srce, to je moje mesto. Jaz sem živel 5 let, najlepši so svet, 8 let, najboljša soseda in upam, da bo živel 4 leta tudi najboljša država. Najlepša hvala.